sejmu sem izgubil denarnico, v kateri je bil dokument in pa denar, da sem Gustav Januš in da sem se rodil v Selah. Prosil bi, kdo me najde, naj mi vrne se dokument. Deževalajo moje oči, barve so se celile po jagodah. V meni je ugasnila želja po žalosti preteklih dni. Prišel sem mimo, nisem hotel govoriti. Sedel sem na njihov rob ter jim začel prepovedovati o prijateljstvu z dežjem. V doživetju je umrla resničnost. Tako sem preganjal oblake. Pustil sem risati sanje, iznašel sem dneve veselja, šel naprej in bil znotraj. Bližina zemlje je rasla. Oddaljenost, ki naju je ločila, se je izničila. Vzdignil sem roko, pomahnil, vzel slovo in sklenil ostati. Beseda je zdaj moja hiša. Litvom ob večerih na prireditve hodi. Ob 8 ure mojci v Litvom štöbal bude. Tam Litvom emocije kori, da se domovini kri v gradu vrti. Tudi, kdo spi, temu grozi, da se kakor Führer v vesolju izgubi. Sam pa še vedno ne ve, da ga Einstein za rep drži. Kaj bo, ko Litvurma več ne bo? Ne bo. Gneči na sejmu sem izgubil denarnico, v kateri je bilo nekaj denarja in pa dokument, da sem Gustav Januš in da sem se rodil v Selah. Prosil sem, kdo jo najde, naj mi vrne vsaj dokument, ker brez dokumenta bi pač ne bil Gustav Januš. Zmenek. V kavarni je k mizi presedel že malo plešast gospod okroglega in zardedega lica. Bil je temno oblečen in vsake 3 minute si je znova zadrgnil svojo pikasto kravato. In čez 3 minute je presela gospodična okroglega in zardedega lica brez večje pleše.
In gospod je začel pogovarjati, da veliko dela in da najbolj trpi pri delu poleti, ko je tako vroče, in da najmanj trpi pri delu pozimi, ko ni tako vroče. Pravil je tudi, da ima v drugem nadstropju mesta mekane sobo, v katero dopoldne sije sonce in je prijetno toplo, popoldne pa v sobo ne sije sonce in je precej hladno. Pravil je tudi, da se je že večkrat sam skuhal juho iz raznih zdravilnih zelišč in da mu je takoj odleglo v trebuhu, ko jo je zaužil. Pravil je tudi, da se že večkrat sam opral svoje srajce in pripomnil, da mora srajce, ki jih opereš, obesiti na vrvi tako, da voda lahko odkaplja na tla in da jih ne smeš likati, ker jih lahko pokvariš. Pravil je tudi, da je že bil pri vojakih in da je že videl kriteč in sicer takrat, ko je njegov polkovnik pri prometni nesreči izgubil življenje. In gospodična ga je poslušala, je kimala z glavo, je majala z glavo, je zehala se, smejala se, dolgočasila se, veselila se, jokala se, žalostila se, opogumila in je šla. Gospod pa si je znova zadrgnil svojo pikasto kravato. v kateri je bilo nekaj denarja in pa dokument, da sem Gustav Januš in da sem se vodil v Sele. Prosil sem, kdor jo najde, naj mi vrne vsej dokument, ker brez dokumenta bi pač ne bil Gustav Januš. Bil bi le človek, a ne občan, ne deželant in ne državljan. Živel bi divje, nikjer in povsod bi bil doma. In nazadnje bi umrl brez imena. V Neči na Selu sem izgubil denarnico, v kateri je bilo nekaj denarja in pa dokument, da sem Gustav Januš. Razumeš? V Neči na Selu sem izgubil denarnico, v kateri je bilo nekaj denarja in pa dokument, da sem Gustav Januš. Prosil sem, da mi vrnejo vsaj dokument, ker brez dokumenta bi pač ne bil Gustav Januš. Razumeš? Gustav Januš. Sline je požirala, ko je kuhar z žlicko že jemal strt iz posode. Ni pa več zdržala, ko je mazal strt po testu. Zagnala se je v aparat ter si opekla ličiček tako, da je omedlila in izgubila glas. V mleku. Na basi danes ni človeka, ki ne bi vedel,
da je preminil gospod inšpektor bližne mlekarne. Ježiš, ko je v mleku meril maščobo, mu je spodrsnilo in padlo je v aluminijasto kanto in utonil na kraju samem. Ko so ga potegnili ven, so bila usta že zamašena z maščobo. Pravijo, če bi bilo mleko teh kletov samo za 1% manj masno, bi bil gotovo še živ in bi ga bili lahko rešili še živega. Ne, ja. Solata. Danes dežuje. In to je dobro za solato, ki smo jo včeraj sejali. Zrasla bo in v enem mesecu jo bomo že lahko jedli. Zdrava je solata, saj vsebuje vitamine in razne snovi, ki jih človek potrebuje, da sploh lahko živi. Da lahko dela, bere in piše, šiva, kuha in pere. Pije, poje in ljubi. Da lahko upija, preklinja, krade, ubija in mori. Jejmo torej solato in živeli bomo. Živeli. Skoraj vsi ljudje sovražijo muhe. Ubijajo jih in preganjajo, ker oserejo šipe, zavese in mizne prte. Včasih tudi katera od njih pri kosilu utone v juhi. Ka črno oblečenega natakarja vedno stisne pri srcu.
se mora zaradi ene same muhe opravičiti. Gneči na svetu. Kako to zgoščeno temo tam prekoračiti? Morda s trenutkom imenu luči, mimo vsakdanjega strahu že zrelih dni. Ali pa s koraki iz listja, ki ga veter tako enostavno trosi okoli telesa. Ali pa naj hodimo pokončno. Najprej zemljo na čevljih, potem pa bosi. Pod koraki se bo prst zdrobila. Meja v glavi bo zapustila In tista velika luč, ki je bila sedaj skrita za spanjem, se bo izmuznila temi in se bo kot bežeči trenutek spet vrnila. Samega navdušenja, ker je lahko danes spet
predaval o Tretjem rajhu. Je imel profesor zgodovine pordela lica in od borbe izmučena usta. Govoril je zunemo in se zopet boril na Finskem proti Rusom. Streljal je bil kanoner, streljal je bil mitraljez, bil ranjen, bil odlikovan, spet streljal in Konec koncev pa je še dodal, da je vojska danes samo še atrap. In zavpil tako glasno, da mu je padel avstrijski orel stene na glavo. In ga s kladivom in srpom tako udaril po ustnicah, da se je končno le zbudil iz sanj veliko nemškega rajha. Some people stand in the darkness. Že en sam šluk, gluk in specifik mah mit. Ker silovit mit je limonada, kakor v vesolju, tako v trpljenju je balada, marmelada. Ki kot sonce v grlu ščegeta, da vsa napetost na nov poda. Ker se hišnik v kozarcu utopi, mesec širše dobi. Že je mine, na televiziji pri Luci, ker barbar rozstraši in z limonado po domovini šprica daje hicavica. Ker domovina ne prenese ne limonovega soka, ne smeravega otroka. Pač pa narodnega heroja, ki ne da pokoja in ob nedeljah medalje na ogled nosi, da te provocira, Rozi, ki samo ljubiš jo za lahko.
temni megli je dan izgubil jutro. In dan je skočil v sobo in postal moj prijatelj. Nabirala sva skupaj sanje, preganjala muhe iz glav. Doživljala čas, delila pota, iskala sva skrito dalino. Tekala sva brez strahu po gori blaženosti. Čutila sva srečo na čelu. Sezula čevlje, obula vodo, iznašla ure radosti. Veselje je raslo, razpad se je krčil. Upanje je dobilo naraščaj, želje so hitele nazaj. Večnost je molčala. Zvečer sva šla proč. Stala sva mirno, spala sva le kratek čas. Niso naju našli. Nato je mesec se zadušil dan, ker je noč tako hotela. Dnevna sreča je izginila zaradi časa. Slovo je bilo mrzlo, ko je ura odbila polnoč. Pes me je hotel ugrizniti. Najbrž zato, ker me je bilo strah. Noben skoraj nima več sledov žalosti v sebi. Vtisi časa slavijo očesa. Konec rodi po poletju še daljna upanja. Srečanja postanejo resnična. Glasovi izstopajo iz strahu na prosto ter osvobodijo stavke vsakdanje praznine. Zdaj pripoveduje on pravljice. Travniki menjajo zelena lica. Drevesa plešejo okrog semen naprej. Oblaki razpustijo deževno telo. Meja izgubi svojo črto in čas svojo mero. V zemljo zavita sreča se slači. V znamenju veselja izgubi strah svoj prsteni obraz. Notranji mir rase. Od zunaj. V še mrzlo telo. Zakaj ne? Vprašanja vas pasti. Omejenosti že od vsega začetka z besedami razveljaviti in brez besed niti ne kot oris živeti. Ali ne? Ali prostor napolniti s telesnostjo in vzdihljaji. Ne opaziti, da strah, ki se ti nabira pod kožo in jaz, okamni. Nazadnje še oslabi. Z roko rano pokriti in v odgovoru živeti.
Dolina. Franz Dolina. Dolina. Franz Dolinar. Franz Dolina. Se je že pred dnevi odločil, da bo danes večer na tračnicah počakal na smrt, ki se pripelje ob 7:30 zvečer z zadnjim vlakom iz Selovca. Odločil, da bo danes zvečer na tračnicah počakal na smrt, ki se pripelje ob 7:30 zvečer z zadnjim vlakom iz Selovca. Pika. Prosil jo bo, naj me vzame življenje, ki se je začelo 23. marca pred 65 leti na majhni kmetiji pod Tolstim vrhom. Tam je preživel srečna otroška leta. Na pašniku med kravami, biki in teleti. Na travniku, kjer se je včasih ulegal na hrbet in opazoval oblake, ki so se kakor bele ladje vozile po nebiškem oboku in s katerimi bi se bil rad včasih peljal saj čez 3 gore visoke. Čez 3 gore, čez 3 gore. Tam je preživel tudi vsa svoja fantovska leta. In ker je bil zal in lep fant, Zal. In ker je bil zal in lep fant, Zal. Zal! Zal. In ker je bil zal in lep fant, Zal in lep fant. je imel 3 ljubice. K prvi je hodil jest, k drugi je hodil pit, k tretji je hodil k prvi je hodil jest, k drugi je hodil pit, k tretji je hodil K prvi je hodil jest, k drugi je hodil pit, k tretji je hodil Srce hladit. Srce hladit, ja. Moral pa iti Franz Dolinar tudi v vojsko. Večkrat je zaril smrti v oči, a vselej se je uprl, ker je vedel, da ga doma čakajo žena, ki ga ljubi, in otroci, ki ga imajo radi. Danes je ostal sam. Žena mu je pred leti umrla in otroci so odšli od doma in nihče se več ne briga zanj. In zato
se je odločil, da bo danes zvečer na tračnici počakal na smrt, ki se pripelje ob 7:30 zvečer z zadnjim vlakom iz Celovca. Gustav Januš! Mravlja se je odpravila na pot. Brez potnega lista in vozovnice je odpotovala po celi Evropi in prišla tudi v Pariz. Splezala je na Eifflov stolp in sanjala o ljubezni, ki je menda v Parizu doma. Sanjala je tudi o modi. Kupila si je v hiši Dior moderne dolge hlače ter si z njimi pokrila svoje dolge in tanke noge. Kupila si je tudi steklenico parfuma ter se odresla gozdnega duha. Ko pa se je zvečer sprehajala po Rue de Bussy, je omedlela. Najbolj zaradi tega, ker se je v gneči prometa preveč napila žveplovega dioksida. Šele ko so jo pripeljali domov v gozd pod visoke smreke, se je spet zbudila. In se zaklela, da se nikoli več ne bo peljala v Pariz. Živinozdravnik je dejal, diplomirani živinozdravnik konservativno usmernega veterinarskega inštituta za prevoz krav in junic je na dnevu proslave krave dejal, da se moramo boriti proti infiltraciji komunistično urejene družbe muh v naših hlevih in jih uničevati z raznimi sredstvi. Na primer s kupenimi trakovi tvrdke še. Preprečiti moramo, da popijejo vso kravjo kri in nam vzamejo možnost molže in pitanja. Priporočal nam je, naj se intenzivno ukvarjamo s monarhistično urejeno družbo čebel, saj čebele zbirajo in producirajo sladkostno, čeprav nas hoče včasih svojim strupenim želom uničiti, če stopimo v njih roj. Bravo! Ker se je hotel sinoči, ko se je Luna možila z ameriškim satelitom, ob avtocesti na pšeničnem klasu obesiti. Rešili so ga v zadnji minuti. Psihiater pa je dejal, da njim in njemu ne more pomagati, saj Čriček nima duše, ter mi je pred nosom zalopnil oblazinjena vrata. Metulj. Policaj je aretiral Metulja, ki se je pomotoma usedel na njegov moped. Poklenil ga je in ga odpeljal na komisariat, da bi o njem zapisal najvažnejše podatke. Ko ga je spraševal,
Zakaj se usede na njegov moped in ali ne ve, da je to kaznivo in da bo kaznovan po paragrafu, se je metul obrnil proti soncu in odletel skozi okno. Ne da bi se poslovil od policaja, ki najvažne ljubi sonca tako, kot ga ljubi on. Kokoš je znesla jajce. Nekje na skrnju je kokoš znesla jajce in zdaj se veseli in kokodaka. In mi, kokoš, ki smo šele bili, ko si že zdavnaj bila ti bomo vzeli jajce, ga ubili in pojedli. Saj veš, da mi vse jemo, ne samo tvoja jajca. Pojedli bomo tudi tebe, če ne boš pridno nesla. Saj veš, da mi hočemo živeti in dolgo še ne umreti. In zato kar pridno nesi jajca, če hočeš tudi ti živeti. Začnem širiti svoje življenje. Veter pije vino, jaz pa grizem večnost. Opiram pozabljene ledvice v Coca-Coli. Ko pijem kinin, mislim, da sem že dahin. In se veselim, da tako dobro spim. Spregovorim resne besede. Tako lepo ste peli, hvala vam. Zame je bil to užitek. Ko uživam, zmrznem. Stopim se še lobele rjuhi. Izgubim se in iščem sebe. Ker delam točno 40 ur na teden, sem član delovnega ljudstva z omejeno odgovornostjo. Vmes počasih prežvekam začilni gumi. Uživam večnost. Rdeč javorjev list pade samo za časno vesolje, medtem ko me veter odnese za večno. Izgubim njegov sled. Hitim in mu padem v naročje. Nezavestno seciram filme, ki kažejo že revolucijo. Nem postanem, ko sneg. Usedem se in kašljam pepel. Sem morda že pepel. Se je morda duša že poslovila. Slovesno ali kar brez slovesa. Ne verjamem. Saj mezinec še miga in se še drži tople roke. Odnosen sem na te, da govori z menoj prek satelita. Trdiš, da se je začel novi vek. Veka mi se veselim. Zdrknem vate in ti verjamem. Ko bežim, padem v zabojnik. Namenjen sem namreč za izvoz, ker formulari še niso v redu, me ne izpistijo. Me tulja, čeprav mi skozi Španijo sije sonce v oči. Izgubim domovino, ko ti pišem, da sem domobranec. Zažgem vse spomine in spremenim način življenja. Mirno sedim in govorim sam s seboj. Motim ljudi, ki molijo za srečno smrt in iščejo upanje v belih krizantemah. Odpuščam jim grehe, ki jih tlačijo menaže mesece. Pravim, odpuščam vam. In grehi so jim odpuščeni. Na to jim čestitam in se poslovim. Jutro pa živim odrešeno. Ko jim čez mesec dni, ko se je nabralo spet nekaj grehov, novič vse odpustim, dobim od deželnega urada koncesija za odpuščanje grehov. Nemirno stoje za spin. V vesolje izpustim balončke, ki v višini na 3000 metrov popokajo in zaradi težnosti drvijo nazaj na zemljo. Zadenajo mamo, ki na vrtu koplje krompir. Omamne napade med rože. Tam jo tudi najdem, ko iščem balončke. Tolažim jo in oprosim, naj mi odpustita nerazveseljivi dogodek. Ker tega ne verjamem, odidem. Moj negativni odnos do naravnih srečanj se spremeni. Osvobojen sedanjosti koraka po končno odrežujočo prihodnost. Ko stopim z vlaka, se spotaknem in padem v trajno večnost. Tam sem zdaj, tam sem bil, tam bom. Kar naprej bojim nasprotja. Iščem sebe, hranim tebe. Skušam ujeti čas v sedanjem prostoru. Motim človeka, ki v tem mlina veta, kada sije sonce v moje dušo. Upiram se mu, kaj ti milosti bolje, moj zunanji konec. Samo trenutek še in spet odpotujem nazaj v večni prostor.
bežim, ko se spet vračam nazaj v vojsko. V gneči na sejmu sem izgubil denarnico, v kateri je bil dokument, da sem Gustav Januš in da sem se rodil v Selah. Prosil sem, kdo jo najde, naj mi vrne sej dokument, ker brez dokumenta bi pač ne bil Gustav Januš. Bil bi človek, a ne občan, ne deželan in ne državljan. Bil bi kot polž ali zajec nekje že na tem božjem svetu. Ne pa to, kar bi moral biti. Gustav Januš. Živel bi divje, nikjer ne in povsod bi bil doma. In nazadnje bi umrl brez imena. Na grobnem kamnu bi bil samo napis: tu je umrl človek. In našel se je dokument. In spet sem Gustav Januš, rojen v Selah.